Papež Frančišek se je tretji dan svojega pontifikata poslovil od kardinalov. Čas konklava je bil po njegovih besedah pomenljiv ne le za kardinalski zbor, ampak za vse vernike. V teh dneh smo močno občutili ljubezen in solidarnost vesoljne cerkve, pa tudi znamenja pozornosti strani ljudi, ki ne delijo naše vere, vendar spoštujejo cerkev in sveti sedež. Je dejal papež in dodal, da je bilo prav zato tako ganljivo tudi njegovo prvo srečanje z množico na trgu svetega Petra. Kardinalom je nato papež Frančišek dejal, da želi na temelju tega občestva med njimi znova izraziti svojo željo služiti evangeliju z obnovljeno ljubeznijo ter pomagati cerkvi, da bi postala vedno bolj v Kristusu in s Kristusom. Nato je vzkliknil: "Nikoli se ne prepustimo pesimizmu, ki nam ga hudič ponuja vsak dan. Nikoli ne obupajmo. Bodimo trdno prepričani, da Sveti Duh daruje cerkvi pogum, da ustraja in išče nove oblike evangelizacije, da bi ponesla evangelij do skrajnih meja zemlje." Srečanja s papežem Frančiškom se je udeležil tudi slovenski kardinal Franc Rode. Konklave 2013 je bil proti pričakovanju eden najkrajših v zgodovini cerkve. Tudi kardinali nismo pričakovali tako naglega razpleta. Že v petem glasovanju je bil izvoljen nadškof iz Buenos Airesa, kardinal Jorge Mario Bergoglio, ki si je prvi v vrsti papežev privzel ime Frančišek. Novi papež dobro pozna Slovence in Slovenijo. Med našimi rojaki v Argentini so bili njegovi najožji sodelavci nekateri znameniti slovenski duhovniki, ki jih je izredno cenil. Eden njegovih pomožnih škofov v Buenos Airesu je monsignor Vinko Bokalič, ki je slovenskega rodu. Bergoglio je med svojim potovanjem po Evropi leta 1970 obiskal tudi Slovenijo in bil teden dni gost pri lazaristih na Maistrovi v Ljubljani. Spominjam se, če dovolite ta osebni spomin, da sva neki večer šla tudi v ljubljansko opero poslušati opero Rimski-Korsakova Carska nevesta in to mi je večkrat potem spomnil tudi na ta dogodek, na to opero Carska nevesta, ki jo vedno izgovarjal po slovensko. Frančišek je v 500-letni zgodovini jezuitskega reda prvi papež iz družbe Jezusove. Res da nekoliko atipičen, vendar zvest karizmi svetega Ignacija Lojolskega. Preseneča dejstvo, da si je kot papež izbral ime asiškega obožca kot vzor pravega Kristusovega učenca, preprostega in ponižnega pričevalca evangelija. Morda je to napoved presenetljivih novosti v njegovem pontifikatu, kot nakazujejo že nekateri prvi poudarki. Ta pontifikat bo po mojem v znamenju skromnosti, ponižnosti, preprostosti in seveda pontifikat človeka, ki je globoko veren, a tudi odločnosti in svobode pred zunanimi pritiski, kakor je to pokazal kot nadškof v Buenos Airesu. Druga novost, ki se naznanja s prihodom novega papeža, je njegovo zemljepisno poreklo. Že dolgo so si katoličani v Latinski Ameriki želeli, da bi papež prišel iz njihovih vrst. Tam namreč živi skoraj polovica vseh katoličanov. Z njegovo izvolitvijo je kardinalski zbor hotel opozoriti na univerzalnost cerkve in na odprtost do vseh narodov. Znano je, da ima prav Latinska Amerika veliko socialnih problemov, predvsem zaradi neenakosti v družbi in zaradi revščine. V svojem dosedanjem delovanju je bil kardinal Bergoglio glas ubogih in zatiranih, kar bo kot svojo skrb kot papež Frančišek razširil na ves svet. Preden se je v četrtek zjutraj odpeljal proti Baziliki Marije Velike, da se priporoči varstvu Božje Matere, mi je ob kratkem srečanju v domu svete Marte v Vatikanu dejal: "Rese por mi ene Sloveno, moli za me po slovensko." To prošnjo razumem kot neposredno vabilo vsem nam, vsem Slovencem in Slovenkam, da za novega papeža, ki sta mu Slovenija in slovenski narod pri srcu, podpiramo v molitvi pri izvrševanju njegovega poslanstva.